Danes je bila gostja skupščine Gospodarske zbornice Slovenije, bila ministrica Anja Kopač Mrak, ki je predstavila kar eno široko paleto ukrepov in aktivnosti, ki jih ministrstvo dela, in izkazala, v bistvu dotaknila se je vseh ključnih problemov, ki jih tudi v gospodarstvu vidimo in ki nas veseli, da se že nagovarjajo. Govorimo naprimer o vidiku zaposlovanja tujcev, kjer se razmišlja o uvedbi modre karte tudi za državljane iz tretjih držav, kar bi lahko pospešilo zaposlovanje visoko izobraženih kadrov, ki nam jih primanjkuje v Sloveniji. Pogovarjali smo se tudi o deficitarnih poklicih oziroma listi deficitarnih poklicev in kako na tej strani pomagati in pospešiti podjetjem pri pridobivanju kadrov takrat, kadar se to ne moremo znajti z domačimi, ker kot je ministrica omenila, smo trčili že ob strukturno brezposelnost, ampak po ocenah je samo okoli 15% ljudi, ki so trenutno še na zavodu za zaposlovanje, takih, ki se lahko zaposlijo brez nekih neposrednih ukrepov. Večina preostalih pa ima določene ovire za to in seveda se bo skušalo tudi z aktivno politiko zaposlovanja kaj narediti na tem, da bodo se lahko tudi večji del te populacije zaposlilo, vendarle pa kar pomemben je, bo še vedno ostal in dočakal verjetno tudi upokojitev na zavodu za zaposlovanje zaradi torej ali zdravstvenih ali kakršnihkoli drugih pomembnih ovir, zaradi katere ne morejo biti aktivni na trgu dela. Dotaknila se tudi vprašanja minimalne plače. Pripravljena je bila ena analiza minimalne plače, ki bo predstavljena ekonomsko-socialnem svetu. Razmišljajo o neki formuli. Seveda bomo kot gospodarska zbornica imeli svoje, bomo pregledali, kakšni so njihovi predlogi in dali svoje stališče, ki bo zagovarjalo čim večjo učinkovitost in koristnost tega za gospodarstvo.